materi parlega partizana. Takrat, ko je prvič ročice razprl, takrat si v radosti plašno streptala, samo da mi ne bi, da ne bi umrl. Takrat, ko na prsih je tvojih še spal, takrat si mu nežno v solzah šepetala, leh malo iz tebe cel fant bo postal. Postal je tak fant, da bi gore premikal, nikdar se ni klicu svobode izmikal. Tako si mu segla poslednjič roko in tebi je tlelo. Da, vrnil se bo. Zdaj veter raznaša besede njegove. Prisluhni natanko, da čuješ glasove. Lepo je, veš, mama, lepo je živeti. Toda za kar sem umrl, bi hotel še enkrat umreti.